Zdaj sva midva na Balatonu, prišla sva snoči v ekstremnem vremenu, slišal sem pol, da je drevesa podirala po Sloveniji. Ko sem gledal po kartah, sva šla čez tiste celice, najbolj me je bilo grozno, da me je prišlo kako točo noter, ampak očitno sva za malo falila, ker pol je bilo polno po tleh listja, obrnjena drevesa prek avtoceste, to sva videla. To nam je spremljalo čist do Balatona. Zdaj sem prišel čist izmučen na to parkirišče, spil 2 pira in sem bil gotov. Zdaj pa nadaljujemo naprej proti bolnici za ptiče. Tukaj je še vedno na Madžarskem. V glavnem gremo v takem slow motion ritmu, je pa že zdaj kar zelo vroče. Tako pa izgledajo promenade ob Balatonu. Živahno, gradi se, kolesarske poti, gostilne, v bistvu zelo luštno. To je pravi ruski. To je res čisto drugačna Madžarska. Tako da se cajt ostalo tam na tistih starih bajtah. Takle bo izgledajo jutra v avtodomu, kavica skuhana, žena še v postli, prebira, kaj se kaj novega dogaja po svetu, pa njenem Facebooku. Tule smo zdaj trenutno v Holobari, kaj je, ko spada pod UNESCO, pred eno... Holobage, ja, pred enim živalskim vrtom samih njihovih avtohtonih domačih živali. Sicer so prešli v 9. Poznamo te živali, to so konji, krave, koze, ovce. Tam na sliki so tudi narisani gor, oziroma slikani volki, ampak tule ni benga volka. Ob 9. se to odpre, tako da pred 9. bomo šla z tega parkirišča, da ne bo kakih težav. Smo pa, da malo pokažem, tako gremo ravno, kamor ti oko seže. Same travnate površine, tule, tamle je pa živalski vrt. Vidim, tamle je osel pa en konj, sta že včeraj družbo tukaj delala, da dolg cajt nam ni bilo. Zdaj smo tem Holobagijem, greva pa v park, oziroma ne, v bolnico za živali. Ne, za ptice, ne si rekel, mislim, da jih tukaj rehabilitirajo. Tako, avtodom sem parkiral tamle, malo v sencu smo najedla. Pes je v avtodomu ostal? Ja. Tako da, greva zdaj se tole zadevšno pač pogledati, da vedno kako in kaj. Je živčen. Kakve velike lučke ima. Tega. Tu pa so. Dreka, pa je dreka. Toliko štorkov pa še nisem videl na kupu. Pa je kanje, jastrebi, sokovi. To je zadnja voljera, tukaj noter spuščajo potem te ptice, ki so že tako pozdravljene, da lahko letijo. In namen te voljere pa je zato, da se navadijo ljudi, da se jim umikajo, ker nimajo vsi istih namenov. To se imajo zelo doteran sistem, kako potem vračajo te živali nazaj v naravo. Njega slikala. Tukaj smo pa zdaj v muzeju pastirjev. Sploh nisem vedel, da na svetu obstaja prav muzej za pastirje, ampak tale je fantastičen. In se nama kar lušta, da bi tudi nekdo postala pastirja. Tam piše najboljša služba na svetu. Se strinjam, sem doživel pozno stvarnost, evo, tukaj se tu točno vidi. In če imaš rad živali in naravo, je to res neki... Evo, sami starčki pastirji. Penzija pa bova šla, vse marsikdo gre, veš? To so pastirji po celem svetu. Marsikdo gre.
za pastirja, potem ko so v penziji. Ja. No to je pa etnološki muzej tega območja. Tudi to se bo pogledalo. Zanimivo, res vse zanimivo. Izgleda tako ena puščava, ampak je toliko zanimivih stvari tukaj. Pa tudi ljudje prijazni. Tam prej sva kupila pravo kožo za najne sedeže v zimskem vrtu. Se lepo dala podreti. In to je prava ovčja koža. Pa niti drago ni bilo. 15 evrov. Dve. No, zdaj pa se že bližamo romunski meji, še en kilometr, slab kilometr oziroma 600 metrov do meje. Dokumente bomo pripravili. Pripravljeni dokument, Kamero bomo ugasnili. Šli so gasno. Ja, postopek na meji je bil kar dolg, vse pregledujejo, čeprav Romunija spada v Schengen. Tako da so kar pridni, no, kar pridni. Ampak evo, to pa zdaj že Romunija. Ja, Romanian Road Tax piše tukaj. Zdaj pa da Cesta vidimo. takoj drugačna, veje prek ceste, video kontrol za vinjeto, Ki jo imamo, ne? tukaj lahko kupiš, ampak jaz jo imam. Zdaj bo tamle Romanija piše. Evo, smo že v Romuniji. Seveda smo že v Romuniji. Evo, Pa smo. no to je pa malo eno tako mestece po meji v Romuniji. Se mi zdi na oko, da je kar velika sprememba proti Madžarski. Ni pločnikov, ni te moderne infrastrukture, kabli, vse posod električni, tako da moram prav gledati, kjer ga zapel. Ampak ne sekiraj, še tale kuža, evo ga. Plegma gre čez, tak, bravo. Vlaški Jack. Zdaj se zbližamo na mesto Satu Mare. Zbližamo 30 km še do tja. Tam bomo dvignili nekaj denarja na bankomatu, pa v trgovino malo cene pogledati. Pa kaj kupiti. Takoj greva pa v hribe. Ki živ žal v enem mestu. Glej, koliko je tukaj na korzu. Glej, rešilc gre. Ko me lučno dela, glej. Lučen park, glej. Mislim, take ekstremi so, nek totalna ciganija, pol nek res okusno zrihtano, taka mešanca vsega je. Tamle čez je pa že Ukrajina. Na drugi strani reka je. In reka se imenuje Tisa. Tisa, evo. Ja, Plovink je praktično že skoraj Ukrajina, ne? tam je Ukrajina. Evo. To je Ukrajina. Zdaj smo pa na glavnem trgu mesta Sapante, ki je znan po veseljem pokopališču, tja smo tudi namenjena. Tamle vidite že cerkev, krasna cerkev, res mislim, da lepšo cerkev še nisem videl.
tudi za nami je lesena cerkvica, tam spredaj, pisana, res fantastično. Ja. Tudi te stojnice, ročna dela, prodajalci niso vsiljivi, tako so kje drugje. Jaz sem si že eno obleko kupila, ne? Ja, že kar na parkirišču, tako da ženo drži občutek po zapravljanju, tako da denarnica zdaj kar pri meni sparkirana. Ja, fajn je, prvi vtisi so res v redu. Evo, a ni krasna tale cerkev, to je res neverjetno, no. No, v tej hiši je pa živel tale možakar, bom pa na sliki pokazal, ki izdeluje vse te križe, ki bomo kasneje videli na veselnem pokopališču. On je začel s to idejo, noben pa ne ve, odkot je ta ideja prišla. In sicer je treba povedati, da ko človek umre, se veselijo, ker gre v lepše kraje, se pravi v nebesa. Ko se pa rodi, pa so tukaj žalostni, ker so otroci pač prišli na zemljo trpeti. In ta gospod je začel pač, kot si že povedal, te križe izdelovati. Mislim, da to je tale gospod na sliki. Mislim, da leta 1935. In križ lahko ima eno stran popisano, porisano ali dve strani. Na eni strani ponavadi napišejo prigode iz življenja človeka, ki je umrl, na hrbtni strani pa napišejo razlog, zakaj je umrl. So pa povedali, da so eni križi porisani, poslikani samo na eni strani, ne pa na drugi strani. Skratka, vsak grob ima samo en križ in če je v grobu več mrtvih, se pač na drugo stran napišajo drugi ljudje, oziroma včasih, če več ljudi, se na prvo stran. Se pa križi menjujejo ob smrti naslednjega človeka, oziroma po 25 letih, tako sem jaz razumela. Kot generacija. Ja, kot generacija, in takrat tisti predhodni ljudje, ki so že nekako tudi zbledeli iz spominov, pač jih ni več na križu. Tako da v bistvu so na križu ljudje, ki so še v zavesti živečih. To je približno 25 let. Tako, no, tako je ta gospa to razložila, nekako zelo drugače kot pri nas, ne? Ampak tako je, ker pravi, ja, če nihče za njih več ne ve, ne? Mislim, kaj ima potem smisel? Drugačno gledanje na življenje pa na smrt. Zdaj pa je to obrt, so prevzeli mlajši ljudje, in sicer mož od te gospe, ki je tudi tam vidite v ozadju, ki je nam prej po angleško razlagala. Ja, ker ta gospod, ki je začetnik tega, je imel dve hčerki, ki te obrti nista prevzeli, ker je menda za ženske pretežko. Je pa enega fantka učil in ta fantak je oče od te gospe, ki nam je razlagala. Zdaj pa je tudi ta gospod umrl leta 22 in je obrt prevzel njen mož. So pa oni kupili to posest oziroma zemljo, si tam, njen oče je že tam zgradil svojo hišo in zdaj jih vse skupaj upravljajo. Pa to menda last muzejskega društva tukaj, nekaj takega, če sem prav razumela. Skratka, zelo, zelo zanimivo, res nekaj posebnega se splača pred ogleda. Predvsem pa zelo barvito, kar je meni zelo všeč. Tako kot cel kraj. Jaz še nisem videl tako porisane cerkvice, ki je tam zunaj. Pa gremo outside, mi sledimo, ne? Nekaj je vse izrazljeno, kakve so tele skodle, ne? Ja, to je bila očitno njegova delavnica. Gremo tjale ali tukaj, ne? A mi tudi sledimo njim? Ne. Očitno imajo radi tukaj vse pisane v barvah. No, zdaj sva pa že na tem veselnem pokopališču, kjer so sami te križi, ko sva prej razložila celo zgodbo okoli tega. Neverjetno, cerkev pa itak edinstvena, verjetno na svetu. Pisana.
res, lepo. Neki Nek čist drugače. special, čist. No, da sva si pa prošla posilcem. Jaz lahko rečem, da je res božansko. Jaz imam bratovino z kofrijem, ampak ta kofri, za razliko od vseh, ki sem jih v zadnjih letih videla, je še čisto naravno kofrijo. Se pravi, narezan iz krompirja, pridelan do tukaj narezan, posečen in izvrstan. Se pravi, ni tisto industrializiranje hrane, pa smo lahko zanesli. Dober marketing bi imela, ker je predstavljala to, da ima neko avtohtono njihovo hrano, ne. To v bistvu čisto simpel zavedati, in cel svet je, ne. Je pa res, da ni toliko tistih umetnih sestavin. Dober, okusni in poceni predvsem. Neverjetno, še eden mogočen samostan, kar v tej bližini so Pante. Neverjetno, res. Vse leseno, sicer spodaj zidano, ampak poudarek na lesu. Krasna gradnja. To pa vidiš verjetno sam tu v Romuniji. Kaka lepa gradnja. Bogat les, pravi les. Noro. Fantastično. Zdaj pa se peljemo proti prvemu kampu. Pa je cesta, tega gor prava katastrofa, bomo videla. Bom probal posnet. Reč sam kamp je pa manj, da fajn ima same dobre ocene. Vas je pa tako, bi šel 40 let nazaj. Pustila se vam presenetiti. Pa tudi. Zaprelo se je noter. S filmi. S filmom skozi ne. Tudi to je Romunija. A ga potisnem ven spet ogledalo? Potisnem ven. Ja. Kak je to narejeno? A ni nora? Ne, ne boš mogel iti. Semle gor. Ni šans. Ni šans. To ni šans.
ogledala, spet ogledala noter. Je pa desno. A pa si že tu. Tukaj desno. Ja, ampak moram, da nam To je se to. stavko, nam se avto dom podaril, razumeš? To je to. To pa ni bilo to grozno. Glavno, zdaj sva tukaj v kampu Bre pa kaj, nimam pojma. Brebol neki taki. Ja, upam, da se bo na GoPro videlo, ko smo se gor peljali, sploh ta zadnji del Adijo pamet, res, kot da grem v Karpate. Ampak greva tukaj je v pa prav Karpate. lušten plac, ta možakar je prišel s prikolico, eno ogromno gor, svaka mu čast. Midva sva pa dele tukaj pa že grilava. Upam, da zdrži vreme, saj še pol ure, da se najema. Kaj se ti čohaš? Jutro pa en pohod. Upal sem, da bo boljše vreme danes kazalo, včeraj napoved, tako da bo sonce in oblaki, zdaj so samo oblaki. Bo Nesrečo se- ne dežuje, ja. Bo se kasneje popoldan potem to razkadilo, tako pravijo, bomo pa videla. Zdaj pa greva na en 20-kilometrski pohod po teh krajih tukaj, na en vrh. Ki se imenuje Petelinji greben Roosters Combe. In je v bistvu najvišji vrh tukaj. Ja, to je to. Upam, da čim manj srečam z divjimi psi. Ja. Po Boni se nam Divjimi pastirskimi psi. Ne vem, če bojo divji, ampak menda je gor kar nekaj pastirskih psov, ki pazijo na ovce in piše, da je treba pač zbuditi pozornost pastirja, da on potem pse pokliče k sebi, ker znajo biti drugače kar zoprni. No? In mi dva imava Boni, tako da upava na najboljše. Ja. Tukaj je res, kot da se je čas ustavil, te kopice, te hiše, take hiše tukaj polno. Zgleda, kot da je to ni 40-50 let nazaj. Vsi se pa borijo, vsak bi nekaj vdajal, apartmaje, te hiške cele v najem, pač skušajo preživeti. Sredi ničesar pa je eno takole majhno jezerce. Ja, na karti izgleda manjše, tukaj je pa kar solidno. Všeč? In celo bistra voda je bolj kot blatno jezero. Ne? Tukaj Ja. je res čista voda, tukaj bi se jaz celo upala plavati. Vidim tega kamina noter. Ja. Tam gor greva, na Petelinji greben. In po markaciji, zadnji sodeč, je do tja še 45 minut hoje in 2,2 km Tam je rema, kac. oddaljenosti. Tukaj so menda tudi medvedi, ampak menda se ustrašijo človeka in se ti ne prikazujejo tukaj. Je pa cel kup stopinj divjadi in divjih prašičev, ki so tudi se razrili, in jelenjadi. Sva videla cel kup njihovih iztrebkov, tako da je v bistvu Nekje naj opazujejo, Ja. sam midva jih ne vidim. cela čreda morala iti malo Upam, pred da- nama gor. Upam, da ni medov zraven. Malo pred vrhom, oziroma malo je še kar nekaj. Spet se zapirajo oblake, ampak pokrajina je pa čudovita. To so paštiki njihovi. Sicer ne vidim nobene Krasno. živali, razen enega konja tam, Konja vidiš, jaz Ampak ga je pa- niti ne vidim. tam rjav konj. Tiste tam na noter med drevjem. Tega, ja, A vidim. ja, vidim. Ja. Tako. Aj, čudovito, lepo. Še malo, še kakih 100 metrov do vrha. Vreme se je tudi odprlo. Očitno bo vreme nagradilo najin trud, da bova osvojila prvi romunski vrh. Petelinov greben. Še malo. Evo pa sva prišla na ta greben. Zadaj se vidi ta Petelinji greben, skale so tako narejene. Zdaj gor ne gre pot, tule 50 ali pa 100 metrov naprej je vrh, uradni vrh, za planince je pa dovoljeno, tule sem oziroma dovoljeno, ni nekih prepovedi, pa pametno je, potjale še greva čist na rob. Pol pa bolj že ne, ker je zelo prepadno. Ja, Saj, na kakor oni sem strani je videla. v bistvu prav prepad. Upam, res upam, da se še vreme odpre, da naj nagradi z razgledi, ki so tukaj fantastični, saj preko se je za trenutek odprlo, vidi se tja v Ukrajino,
Vidi se te doline, pa naprej te hribe. Čudovito, res. To so pa romunske 3 cime. Ja, to sta prej ugotovila, zelo podobno zgleda. Fajn je. Zelo fajn. Ja, spera se vreme, krasno. Čudovito. Tu pa razgledi dolino. Čakaj, kje si rekel, To da je so Ukrajina v na smer, ne? Prepadi, Aj, Simon, da ne boš polička. Wow. Razgledi v Ukrajino. Ne? Ja. Tam čez. Tam, ko so tisti Da ne boš travniki, padel, Ja? tam čez. Za onimi hribi. Za onim, ja. Ne za onim travnikom. Tam. Za onim. Se pravi, oni hribi so že v Ukrajini. Ja, ja. Evo, tole je pa kruh, ki so ga spekli tukaj v kampu, zjutraj ob 8 je bil še topo. Naročiš ga en Večer prej. večer prej, vsak enega malo takega razmažemo. Čudovit je, zgleda Bova sita vrhunski. do večera, po moje. Ali pa še več. Tako, malo šunkice, malo sira. Midva sva prijetno utrujena, naša Naš- žival, da to poveš, naša žival je pa totalno uničena. Njej se pa leta še bolj poznajo kot nama. Gotovo je čisto. Čisto, ne? Res Tole je vedno postavljeno. zraven nosim, tako da bom kruhek prerezal, naredimo sendviče in papica. Prav star. Senzacija. Pa sva zaključila Ja. današnji pohod. Po 21 km in pol in 900 višincih, Več kot 900. a res, Ja. sva zdaj, v bistvu naj jo vse boli, ampak sva tudi zelo, zelo zadovoljna, ker je bil dan spet prečudovit. Imela sva to veliko srečo, da ko sva bila gor na vrhu tega petelinjega grebena, se je pokazalo sonce in so bili kar lepi razgledi. Vse do Ukrajine sva videla. Ja, no, tako. Tako da zdaj sva tukaj nazaj, se bova stuširala in jaz si želim sladko vino ali pa gin tonik. Nič za jesti. Okay. Po celem tem kraju srečujem pa praktično po Romuniji tele portale. Kar tekmujejo, kjer bo lepši portal naredil, to je vse masiva. Madonna, takle portal pri nas bi koštal 50 evrov, verjetno. Pa verjetno, ne vem, če je zadost. Ne vem, če ga, Poglej, kaki umetniki ne vem, so, če ga bo naglej. šel kdo delat, ker je to vse iz lesa, res. Ti ornamenti, veriga iz lesa narejena. Noro, noro. Čudovito. Res. Še bolj ekstremno stara, avtohtona zadeva od tu. Res.
po drugi strani pa so tukaj hiše, katerih fasada je iz keramičnih ploščic narejena, skoraj v celoti. Casa Luz del Pan. Evo, zdaj pa smo že malo na večjih višinah, na enem od številnih prelazov. Tukaj imamo namen tudi danes prespati. Zdaj greva na en pohod 17 km. Podobno, kot bi se sprehajala po veliki planini. Prvi vtis je čudovitno, lep vid. Tukaj so tudi smučišča, ne? To sva ugotavljala. Ja, tu so tudi smučišča. Bonča, kak si ti Ja, čuvaš. pa gremo. Ne vem, a se bo videlo na kameri, ampak to je res fantastični razgledi. Ti hribi mogočni, vse podobno kakor velika planina, sam se mi zdi, da je vse bolj mogočno. To so vse 2000 vzadej, pa v bistvu še vedno gozdna meja. Tam isto vzadej. Te oblaki se sicer nabirajo, sam mislim, da danes ne bo nič hudega, jutri je slabše vreme napovedano. Midva pa greva na onle vrh, tam spredi. Upam, da nam uspe. Ogromno čred. To so, kva so to? Koze, ovce, vse je. Psi. Ne, to so Evo se že oglasil. Ja. Tam gor so krave, čudovita planota. Borovnice, prazen per, vse polno. Vse se da nabrati. Sam naljub se mi. Kaka Rusija? Smo prišli nazaj. Pohod je bil zelo lep. Lep sprehod, ja, po planoti. Nabrali se skoraj 12 km, pa 400 višincev, to da ni tako slabo. Ogromno je bilo borovnic, pa brusnic, tako da sva se tudi tega najedla. Srečala sva tudi kar nekaj nabiralcev teh sadežev. Romov. Mislim, da so Romi, ja, bojo tam prespali. In zdaj na poti nazaj, te pokaži Simon, kdo nas je vse prečakal tukaj. Daj, pokaži. Cuckarija, hojla drija. Ja, glej. Evo jih. Tako da imamo stražarje našega avtodoma, krasni psi, zelo prijazni, igrivi. Mislim, da so tukaj zato, ker so tam smeti in folk verjetno tukaj marsikaj pušča.
Tako da gledaj, kako se igrajo. Ok, zdaj ima pa videla, če je tam odprta gostilnica. Če je dolg ne bo, tako da A greva direkt tja? bomo šli pojesti nekaj. Danes pa greva na en lep sprehod, pohod, ta že 200 višincev se bo nabralo po 17 km, tako da bo kar konkretna stvar. Na Toska, kako se reče tule temu Ne vrhu, vem. nekaj daga. Na kaskade, najprej so kaskade, potem sta dve koči, potem pa je neki, ja, tak neki na T. Ja, En vrh na T. tako. Bova povedala kasneje. Za njih 9 ur, 2 do 10 ur hoje se bo nabralo. Tako da bomo kar pridna, greva malo bolj zgodaj danes. Ti se pa neh čohat. Pa verjetno bomo uživala v lepih razgledih, ker to je njihov nacionalni park. No, ta pot je prava avtocesta. Tukaj gor je pa zelo ohranjena narava. Če okoli pogledaš, drevesa kar pustijo, kar pade dol, ogromne smreke. Smo pa plačali takso za vstop v ta nacionalni park. 10 lejev, 10 lejev, ja. kar je po naše 2 evra po osebi. Tako da ni neka velika cifra. In tukaj najina psica uživa 100 na uro. Še nikdar niso bile tako zadovoljne. Očitno je ob drevesih in na potki ogromno pasjih zapisov. Ali pa zato, ker se tako pošteno usrava. Kako si ti? Ja, no. Ne maram, no, daj. Res uživa na polno. Tako pa izgledajo tukaj planinske poti. 500 stopnic do najvišjega vrha, Toska, nekaj takega tukaj. No, Altoaca. Mara. Plezaj. Ej, šor. Mal. Dacă nu vă mai fac altul, nu? Da, tu tot живешь, правильно.
Super. Bravo! To je to. Wow, ko sem padla. Včasih sem tudi, včasih pa tudi čas. To so te znameniti slapovi, kaskade tega nacionalnega parka. Tako, zdaj smo skoraj na koncu. Imamo še 150 metrov do avtodoma, vendar Sva se ustavila. sva zagledala tukaj teraso. Jaz sem rabila nekaj sladkega, Jaz sem rabil pir, Alenka je rabila cukor, cuker. tako da sva zdaj oba zadovoljna. Pohod je bil krasen, razgleden, čudovit, eden izmed najlepših pohodov, kar se jih spomnim, da sva jih sploh naredila. Dol grede pa je bil zelo naporen, ker je šlo strmo dol do tistih slapov, strašno strmo, po drsečih koreninah, kamnih. Tako da na koncu je človek zgubil vso energijo, ki jo je pridobil ob čudovitih razmerah. Jaz pa glih obratno, manj ko je bil rok z oko, bolj sem letel. Tako da, fantastičen, lep pohod. Zdaj ide. Tu smo zdaj v mestu Sighisoara, eno najlepših mest Romunije. Spada že sicer snoči šla pogledat, kar živahno mesto, veliko turistov. Glede na Romunijo, vsaj do zdaj, ki nismo kaj veliko srečevali tukaj, pa je kar nekaj bilo. Ja. Slišala smo celo hrvaščino, naši sosedi so Slovenci, pa Italijani, tako da je kar nekaj Evropejcev. Mesto pa kar lepo. Take freske imajo gor, ne? Vidiš? Imajo vrtnice. Zdaj na vrhu tega hriba in tukaj smo trenutno na nemškem pokopališču, ker v tem mestu so bili včasih večinoma Nemci, tudi arhitektura je čist njihova. Velja pa to mestece Sighisoara za eno najlepših mest, če ni na celo najlepše mesto v Romuniji. Pentru cei care coboară să înțelegă, Vlada možakar kitaro. No. Zdaj pa ena mala kratka pauza na limonado pa eno mleto. In piše, smo na glavnem trgu tega čudovitega mesta. Ne? Je pa delati precej manj živahno, kot je bilo zvečer. Tudi vročina dela svoje. Sighisoara, ne? Sighisoara se imenuje to mestece. Naročala smo si tradicionalne njihove omlete,
Noter je paprika, feta sir, dimljene popečene klobasice, Klobasice. jajčka, toast, krasno zgleda. Čebula. Tako dobro, tudi čebula, ja. Tako da, Tako da to bo za cel Malo- dan, nam Ja. bo zadostalo. v bistvu je to brunch. Lunch. No, to je spomenik Vladu Tepežu iz rodbine Drakul. Drakul je izpeljanka iz njihove besede. Drakul pomeni zmaj, ker je njegov oče dobil ta vzdevek, se je pol to naprej prenašalo. Tako da Vlad Tepeš je grof Drakula. Te zgodbe pravijo, da je slovel po svoji grozovitosti, ker je pač nasprotnike natikal na kole. Nima pa nobene veze z vampirstvom ali karkoli druge, to je pač izmišljotina pisatelja Bram Stokerja, ki je napisal ta roman. Tudi ta grad v Branu ni nobenega dokaza, da bi kdajkoli ta Vlad Tepeš sploh bil v njemu in gre bolj kot ne vse skupaj za marketing. Je pa tole naravnost, to je pa dejstvo, to je pa Vlad Tepeš živel v tej hiši noter. To je edina dokazano, da je v tej hiši bil, no, v tistem gradu pa ne. Razlagaš o grofu Drakuli. Tako, v Vladu Tepežu. Vlad Tepeš. Ja. Tretji. To je njihova mestna hiša. Piše gor, da je temu tako. Zdaj smo v enem luštnem kampu v eni soteski, kako se reče, tudi ti ne veš, ne vem. Greva pač na ta pohod. Po tej soteski, ne? Ja. Na koncu bova povedala, kako se imenuje. Ko bova ničkolikrat prebrala. Komplicirana so tale romunska imena, nekaj na C pa, H pa, T pa, ne vem kaj še vse. Oni tukaj vodi. Tukaj vodi. Ampak Tukaj. bova pa, Zraven. greva pa v eni taki, kar se pravi vročini, mislim, da v njih 35 stopinj vode imamo kar nekaj. Da je pa Tukaj, skozi sotesko sponi. tudi voda teče, tako da Pa, zraven. bo tudi to malo olajšalo Se vse bo skupaj. dalo zdržati. In najprej greva gor, ne? Ja. Na ta greben, potem se pa spustiva v sotesko, v hlad, kjer je reka. In kakor sem brala, je zelo luštno. Sva rekla, ne greva v Grčijo, ker je toliko vročinskih valov. No, zdaj sva pa naletela v Romuniji na vročinski val in rijeva v hribe. Zunaj je enih več kot 30 stopinj sigurno. Na soncu, po moje, več kot 40. Začelo se je tako, da je en bernardinc, ogromen, jaz sem ga še občudovala, kak je ogromen, res velik, prečudovit pes, napadel Boni in sicer jo je celo dvignil v luft. Ona je cvilila, jaz sem že mislila, kako bo imela vse raztrgano, pa treba iti k veterinarju, pa dobiti antibiotike. Psa sem odgnala tako, da sem ga žvajznila z temi palcami. Potem sem pa pregledala Boni, niti praska nima. Nič. Samo malo mokre dlake, ki so na sreč tako dolge, da je verjetno pes mislil, da jo je za dlake, ampak jo v bistvu dvigne. Tako da ne vem, očitno ima zelo trpežno kožo. Ona tip top, mislim, da je ni nič kaj prizadelo psihično. Jaz pa psihično v bistvu čist fuč in zdaj me bo strah srečanja z psi. Glih prej sem pa še zelo pametno govorila, kako v bistvu psi se med sabo sporazumevajo, če so normalni, sploh ni problema. Problematični so določeni lastniki, ki svoje pse imajo take za male cvileče kužke, ki se potem ne znajo obnašati. Skratka, Boni se zna obnašati, pes pa jo vse napadel. Verjetno, ker je ščitil svoj teritorij, kar je pa spet normalno za psa in mi smo bili tam pač vsiljivci.
Upam, da se to ne bo ponovilo in da bo še naprej dopust v Grčiji prečudovit. V Romuniji. V Romuniji sem že čist fuč Vidiš, od vročine. premalo vode piješ. Ja. Evo, smo že praktično na vrhu tega, kaj to so Teska kanjoni. Soteska Turda. Turda, ja. Turda. Ali Turza. Turda, to je kraj Turda. V solno jamo nismo šla. Šla sva pa v to sotesko, ki je v bistvu naravna, medtem ko je solna jama zelo skomercializirana. Ne? Evo, to je očitno vrh. Zdaj pa pot gre, ker ta soteska zavije nekako sem tu od zadaj. Tukaj se zdaj hladiva v eni senčki, v enem takem kraju, ko bi naj bil kamp. Nekaj spominjam na kamp, ne pa vse. To pivo nisem jaz vse spil, da vam kjer mislil. Da ste nam pridružili Ja. dva Romuna in smo se zelo prijetno do zdaj pogovarjali. Drugač pa naj bi ta kamp, oziroma ta prostor, ko se vidi, da je krušna peč in tudi možnost kuhanja in vsega, da naj bi tukaj ob vikendih bili pikniki. Da med tednom se ne splača, se rekla Romuna, ker kot vidimo, itak nas ni ne vem koliko tukaj, ob vikendih pa menda ful fajn. Ja, lokacija je tudi kar krasna, ampak jaz mislim, da jih prehiteva konkurenca na oni strani soteske, po kateri bomo zdaj tudi šla. Ker tam imajo pa vse, od zipline, kamp je en tak lušni kamp, pa štantov, cel kup, tako da tam se dogaja, tu se ne dogaja nič in jaz mislim, da glavnina teh romunskih turistov pač tja prihaja in zaradi tega to ne pač verjetno propadlo. Smo noter v sredi soteske, edina škoda je, da je umazana reka, pač tukaj še je klasika, da gre vsa kanalizacija voda. Vprašanje, če od tega. Dežja ni bilo, lej, jaz mislim, da to ni druga. Škoda, no, pa maja bisa. Danes je sreda, spa v mestu Sibiu. Tule smo parkirali v mestnem parku, je eden največjih parkov v Romuniji, menda, kje si prej prebrala. Ja. Najbolj urejenih Ampak zaradi parkov tega v imava pa 5 km do centra, tako da bo hkrati tudi en lep sprehod. Lokacija je pa za tole fantastična. Je pa strašno vroče, ne? Ko moraš iti sprehod v hudi vročini. Tako da jaz komaj čakam, da prideva do centra mesta, da se tam nekje v hladu usedeva, nekaj dobrega pojeva, nekaj hladnega spijeva in dan bo spet popoln. Ja, če ne bo kakšna vročinska kap.
Tole smo se dostala na kosilo. Jaz jem filanga piščanca s šunko, pa romunskim sirom pa gobicami, pa pečenim krompirčkom. Jaz pa jem tagliatelle z piščancem pa gobicami, pa seveda parmezani. Ja, jaz svoje sem poskusil, pa je odlično. Jaz po mojem še nisem, sam zgleda živlično in po mojem tudi bom. Zdaj smo pa že na tej znameniti cesti Transfarm-Gassen, nekaj taga. Zelo slikovita pokrajina, še več pa je prometa. Na sebe sem mislim, ker sem pozabil, da je danes praznik, 15. avgust in mislila sva, da bomo prišla sredi tedna tlule gor, pa ne bo dobene gužve, da pa sva prišla v največji džumbus. Da smo šla že enkrat prek, gor ni nikjer zaparkirati, ker je vse zabito, pa smo šla pa spet nazaj, da se najde tukaj en tak prostor. Čist lušen, mama razgled na hribe, pol bova šla na en pohod, bo šlo, bo pa spet precej vroče. Sva že na 2100, pa še nekaj drobiža, tu je zdaj to jezero, tu sva imela prvotni plan, da bi parkirala, itak ni plac, vse polno. Je pa pokrajina res čudovita. Zdaj se bomo povspenjamo tukaj ob grebenu gor, kamor prideva večera. To pa je pogled za milijon. Fantastično res. To je pa še lepše kot v Tatrah. Dva ljudi 400, evo. Noro.
sva svet ob najnem avtodomu. Imela sva zelo srečo, da sva tukaj spodaj parkirala, ker gor je prava norišnica, premikajo se po centimetrih dobesedno in sploh mi ni jasno, kako bojo prišli gor oziroma potem spet dol. Tukaj pa sva res že izven te strašne gužve ven in pripravljena za spanje že v bistvu. Zdaj pa še malo za uživanje ob teh razgledih. Zdaj je ura 26, na relaks bomo sigurno tule do večera. Jaz upam, da tale fronta gre mimo, da ne dežja in bo tukaj čisto prijetno, ker ta cesta je med 21 pa 7 uro zaprta in pol ni nobenega prometa tukaj, tako da bo tukaj tišina. Pa mogoče medvedi. Upam, da ne, no. Zdaj pa zapuščamo to znamenito cesto Varga-Razsan, ja, ki jo je zgradil, dal zgraditi Ceausescu, zaradi tega kot odgovor na invazijo Sovjetske zveze na Češko leta 1968. In pol je to gradnjo končal leta 1974, tlakovali so jo pa še do leta 1980. Namen pa je bil, da bi Romuni v primeru napada Rusije imeli obe strani teh hribov pokritih, tako da bi lahko hitro naredili potrebne vojaške premike. Stojnice so še zaprte. Ja. Parkirišča se polnijo. Zdaj pravkar odkrivajo to. Da so dobri, to so praktično 24 ur pogonno skozi. Rihtajo te stojnice, ne parkirišča še gledamo. Tukaj pa je tam, ko sva jedla včeraj. Ja. Tu še vse zaprto, je face. Le koliko smeti, lej, takle imajo. No, psi. Tukaj cucki veselo, njama. Njama. Vidimo, da ni zaprto, ne? To je pa najdaljši tunel v Romuniji. Kako je dal? 800 metrov. Wow, to stran se tudi lepo odpre. Je ta cesta res en čudež, ko so jo naredili, ampak po uradnih podatkih je umrlo 40 mladih vojakov, po neuradnih pa na 100. A res, kaj? Medo. Ampak Lega Medo, jo, kaki lepi je. Lega. Bogaš, wow. Čakaj, da še malo vide, čakaj. Tak, zdaj se peljemo preko jeza, tega ogromnega jezera, tudi izgleda akumulacijsko jezero. To so tudi gradbeni podvigi Romunije, neverjetno. In tukaj se spet vse dogaja. Kaj je zdaj to? Pršel skozi, ne bom pršel. Lej pse. Cajček, fantič. Ja, to je muzej na prostem, etnografski muzej na prostem tele regije okoli Vran. Ne, a ni lušno? Ful lušno. Evo mai văzut și odată. Haide, vină să vedem, haide. Smo zdaj na vhodu v ta znameniti grad Vran, ki ga greva prav tudi pogledati. To smo pa že na vhodu grada Bram, Dracula.
Greva pogledat. Tu pa je dajo. Ne, greva pogledat grad, ki je iz leta 1212. Vmes je bil ne vem kolikrat renoviran, imel tak in drugačne namene. Zdaj pa mislim, da v 2007 nekaj takega so ga povrnili naslednikom, Habsburžanom. In zdaj je pač to postala taka turistična atrakcija in oni to razvijajo in po mojem bo zelo fajn. Tukaj smo zdaj na območju Pijane Brasov, greva na en kratek sprehod v območje, kjer so zaščiteni hrasti. Prav območje kot rezervat teh hrastov je tukaj na karti, vsaj tako napisano. Drugače pa to izhodišče planinskih poti, vse posod, tu v bližini je nek njihovo smučišče, tam zadaj poti pa kakor češ. Vse Romunije je fajn, ko lahko parkiraš kjerkoli. So je pa tudi, ja, za vsakim vogalom so. Medvedov tukaj ni, eni pišejo, da so po noč bili tukaj, so si želeli medvedov videti, pa niso videli. Ne vem. Ne pričakujem, da bi jih zdajle srečala. Hrasti so pa res neverjetno mogočni. Zdaj pa greva na en pohod na vrh Pijane Brasov, na vrh smučišča, to je tam na gor. Približno 18 km se bo nabralo. To je 950 višincev, ne, si rekel? Upajmo samo, da ne bo prevroče.
Avto bomo tle pustila, takle. Nemamo kaj videti. Imamo tudi romunske sosede, bojo verjetno kaj popazili. Tako da, danes še pospimo tukaj eno noč, jutro pa greva naprej. Mogoče bo večja možnost, da dobim tisto parkirišče pred Brasovom, da si ga na hitro pogledamo. Pol pa greva na planoto hribov, ki jih vidite tam od zadaj, ne vem, če se bomo tam kaj videlo. Na najvišji vrh tukaj v Omu. Tako. Kar pridno se nabirajo višinci. Ja. Je kar. Pa smo na vrhu, spodaj Piana Brasov. V daljavi vidim avtodom. Na kameri se to sigurno ne bo videlo. Fajn, nočen pohod. Pa smo osvojili še enega od romunskih vrhov, Postoru. 1793. A 99? Ja, metrov visok. In zanimivo v Romuniji je to, da čim postajajo vrhovi malo bolj skrajni, da treba malo plezati, imajo povsod varovala. Tukaj je taka ograja, ki se lahko držiš, drugod so zajle, tako da imajo res fajn urejeno, ker se zavedajo, da je to množični turizem in dejansko so skale na vrhu že tako zlizane, da res ful drsijo in je fajn, če se lahko kam primeš. Lepo tukaj spet krasen razgled. Jutri pa tja gor. Omu, ne? Ja. Tam v zadnji je pa Brasov. To je Brasov. Tam je Brasov. Tako je, po 22 km pa 1072 pešincev sva zaključila ta ogromen krog do Piana Brasovo. Bila sva gor na vrh. Tamle gor, vrh smučišča. Ja, s tem, da sva šla čist naokol in tudi vračala sva se pol čist naokol in sva prišla pol tule sem. In preden sva prišla do avtodoma, sva se ustavila v eni etnični restavraciji na res odličnih filanih govicah in tako sladico sva potem še pojedla njihovo romunsko tipično. Drugače pa, ja, že včeraj sva gledala, kak full fancy avtomobili grejo v ono smer do te restauracije in res je bila zelo fancy in splačala se v tle jesti. In spet govorim samo o hrani. Ja, v bistvu gre tako etno selo v Srbiji, kjer jih imaš dol enak način. V bistvu gre za dobesedno industrijo, tu gre za grupo večjih restauracij, ampak zelo perfektno, okusno narejeno, pa hrana perfektna. Sva pa tudi videla cel kup kakcev od medvedov, tako da mene je bilo kar malo strah zaradi tega. Ti si pa skozi pišeko imel, pa si skozi Sem mogel, si me komandirala, da moram piskati. Jaz sem na pol gluh od piskanja. Daj pa potuš, pa na relax.
Zdaj smo pa že v Narodnem parku Bocegi nad Sinajo. Fantastičen park, pokrajina je res fascinantna. Tule sem parkiral, jutri naj čaka pohod na Omu. In tak trikotna pot, krožna pot bo, da si pogledamo te znamenitosti tole gor, ker nekaj bo zadelati. Danes je čudovito sonce, jutro žal, nažalost ne bo, oblačno vreme, ampak vsem, krajina je fantastična. Imamo pa tudi že soseda, prijaznega planinskega kužeka. Hello, lih razlagam, kam smo prišla, pa da imamo že kar soseda. Ja, spet nekoga, ki bo čuval naš dom na kolesih. Ampak po pravici povedano, teli potepuški psi, če sploh so potepuški, se mi sploh nič ne smenijo, ker so res. Nič jim ne manjka, kak je? Nič jim ne manjka, čisto socializirani, umirjeni, lepo rejeni. Glej, ta celo, glej, Sanja. Ja, Malo trza. tako je zaspal. Tako, gužve ni danes take, ker so sred tedna, med vikendom je tole norišnica. Tako da upam, da tako tudi ostane še naslednja 2 dni, oziroma 2 noči bomo tukaj prespali. Sosede imamo Špance, pa Nizozemce, tudi avtodomarji, tako da nisva sama. Tukaj je moj prijatelj Simon Georgian. Georgian nam je pokazal pot do štadiona, vmes nam je opisal, da je danes videl tukaj enega velikega medveda, Ja. Ursu. Ja, grande urso. Perikol. Mă cauți pe Facebook Facebook. și vorbim. Hai, să trăiți numai bine. Pa! Grazie. Grazie. Tako, ura je 8:45, greva na pohod na Omu. Cel dan bo tole trajalo, nekaj čez 20 km se bo nabralo spet. Višincev pojma nimam, verjetno koljurja, tako da bo spet en zahteven pohod, Tako, vsi naši, ne? pa da bo vreme zdržalo, to je najbolj važno. Tako, zdaj pa greva tukaj gor. Pa smo prišla do prvega vršička. Do prve koče, Cabana Bocegi, se mi zdi, da je nekaj takega, ne? Ja, sem vozi gondola, ne, in sicer iz 2 strani, in če ne bi parkirala tam, kjer sva prvotno imela namen tudi midva priti gor z gondolo in pustiti avtodom pod gondolo, ampak tako, ker sva pa zdaj parkirala, bova pa lahko naredila krasno krožno pot. Tako. A ne? Nenavadne strukture, kamnite, oblikovane s pomočjo erozije, predvsem vetra, dežja, mraza. No, to je pa koča Babele, Cabana Babele, ne Bocegi, Babele. Upam, da mi bo uspelo dvigniti dron, ker predvsem piha, ker bojo posnetki res fantastični.
nam je Omu. Tako, pa sva prilezla tudi Na Omu, ki je visok 2505 metrov, ne? ja, Ali 50 metrov, se ne, 2505 se mi zdi. 5 je. In dejansko je to tista skala tam spredi, kjer je tudi zastava in ljudje, ki so splezali gor. Mi dva bomo torej 10 metrov nižje, ker gor Ne. pa nama plezala. Kaj da ne? Ne, Je uspejo? ne, pa ne Saj boš. ne veš, mogoče pa na drugi strani bolj einfach spledati. Ni. Mislim, da ne. Ne. No, uspelo nama je, pot čudovita, lepo speljana, krasno vse skupaj. Romunija je res top destinacija. Takle pa čisto običajno v Romuniji se cesta zapre, noben se ne sekira, čeprav tam rešilc z modrimi lučkami. On pacient bo že počakal, sam da tale sparkira noter. Tega tudi svet naredi. Ja, to je. Zdaj se pa že vozimo po znameniti Transalpini. Sva še čisto na začetku do spanja, kjer predvidevam, da bomo lahko spala še 24 km. Cela pa dolga 148 km.
Takle, zdaj smo pa že na vrhu Transalpine, Ja. skoraj na vrhu. Bila sva že na vrhu, Že. moraš povedati, pa sva se obrnila, ne, ker sva tukaj našla boljši plac. Ja. Ja. Žena kiha pa še nič pila ni. Ja. Glavno, tule smo na višini 2022 metrov, tu bova danes prespala, tako visoko še nismo spala, Ne, to je pa še nekaj. razen planinskih kočah, Planinskih kočah, ja. ampak z avtodomom pa res ne. Moram povedati, tale cesta je pa enostavno ena sama fantastika, res fajn speljana, pogledi neverjetni, tele Karpati so res čudoviti. Kanada. Ja, kaj sva rekla, dolga je 146 148. km in gre do višine 2000, koliko sem rekla, 2100, 45, nekaj takega. nekaj takega. Ja. To tamle na vrhu gor, ki je, ne vem, če sem na kameri videla, ampak tam na vrh gor je, čist na vrh gor je parkiran en avtodom. Bolj visoko ga že skoraj ni mogel dati. No. Ampak midva sva si izbrala tale plac, ker mi je bolj prijetnije. No. Ja. In prebrala sva, da so to cesto zgradili že stari Rimljani. V 2. stoletju. Face. Tako da je to v bistvu nastalo iz rimske ceste. Na vas. Potem pa so jo kasneje še v 2. svetovni vojni, se mi zdi, so jo tlakovali pa Nemci. In čist do konca tlakovanja je bila menda leta 2009 ali kak, šele od leta 2012 je pa odprta za publiko, no, tako sem nekako prebrala. Ko so jo asfaltirali tudi. Asfaltirali. Ja. Prej je bila pa bolj makadamska, no. Tako, se mi zdi. Navdušena smo nad Romunijo, navdušena smo nad cestami. Jaz sem se bal predvsem cest, da bo ena sama luknja pri luknji, ampak samo na enem odseku je bila slabša cesta, ker je bila betonirana. In je zaradi tega malo bolj treslo, pa še tisto ni bilo, ne vem, mogoče bilo 50 km vsega skupaj. Zdaj smo prevozila že pa 2000 km, pa res fantastične ceste. Tole je zdaj tretja ta gorska cesta, ena lepša od druge, res navdušena smo nad Romunijo. Ja. Res razmišljam, da bi ponovila naslednje leto, ker nam je ostal še predel delta Donave, Črnomorje, pa ta spodnji južni del Romunije. In sploh pa ugotavljava, da bi lahko naredila še mnogo več pohodov, ker ta pokrajina enostavno vabi, da si jo res ugledaš, raziščeš. Ja, ja. Tako da, super. Tako, preden zapustimo Romunijo, smo šla še na ene ripse. Porcija mi izgledajo super, to je tik pred gradom, Korvinskim gradom. En od 7 čudes Romunije, ne? 8 se mi zdi, 7 si rekel, ne? ok, 7 je iz 14. stoletja. In Junjadi ga je v bistvu potem spremenil, oziroma po njegovem naročilu so ga gradili, spremenil ga je potem res v domovanje in nekako je tudi povezano z Vladom Tepešem
Drakulom, ki se potem z Dunjadijem nekako povezal, čeprav je bil Dunjadi tisti, ki je smrtitnega območja. V tem smislu povezal preko Dunjadija. Ok, tu greva zdaj naprej do romunske meje. Danes prespiva še v Romuniji, jutri pa počasi proti domu. No, to je pa zdaj gužva na meji med Romunijo pa Madžarsko. Midva zdaj zapuščava to lepo deželo, a ne, Alenka? Kaj boš povedala o tej Romuniji? Povem lahko to, da ima Romunija čisto vse, kar je nama všeč. Kar pomeni prekrasna narava, čudoviti ljudje, lepa mesta, ljubke vasice. Zelo nama je všeč, da se da na divje kampirati vse povsod in to varno. In seveda, da je tukaj veliko psov. Malo sem se bala, kako bo s temi potepuškimi psi. Čist tak me je bila groza, da se mi bojo preveč zasmilili, ampak vidim, da je za njih tukaj vsaj tisti, ki smo jih mi srečali, lepo poskrbljeno, imajo zadosti hrane, lepo so rejeni in tudi mi je bilo zelo zanimivo, da so zelo socializirani in ljudje so do njih zelo prijazni. Tako da sva videla cele pač družine, ki so recimo imele svoj piknik, psi so prišli, oni so jih hranili, tako da res dobra izkušnja in nič kaj žalostna. Tako no, in midva nisva si mogla vsega še ogledati, ker sva imela v načrtu, ker so 3 tedni le prekratki, ampak že zdaj planirava naslednjo leto, da bova spet prišla sem, ker je top dežela, in še cenovno zelo, zelo ugodna. Tako da vse, kar želiš doživeti kot avtodomar, lahko tukaj doživiš. Ja? Dobra hrana, veliko hrane, krasni pohodi, krasno, prečudovito. Doma definitivno na vago ne bom stopila, ker je bo vrglo ven iz tira. Ampak dobro, pač treba se privoščiti, samo enkrat živimo, a ne? Ja. Jaz v službi pojem samo 2 jabolka, vsi se čudijo, kako to zdržim, ne? Ampak jaz si s tem skušam malo težo znižati, ker jo na vsakem potovanju si jo hudičevo spet dvignem, ampak hrana je tako dobra, tako okusna, ambient krasen, sproščena sva, čudovito, no? Pač tak imava. Šibama proti Madžarski, še par 100 metrov do madžarske meje. Potem pa nadaljujeva do Peči, mislim, da je mesto Peč, Madžarske, tam prestopimo potem na Hrvaško. Na Hrvaškem bova pa poskusila prespati pri eni vinogradniški hiši. Gledal sem na Park Fortnite same pohvale. Do tja je še 360 km, tako da tudi domov ne hitima preveč. Lahko bi v enem kosu naredil tih 700 km, ampak nima smisla. V ponedeljek pa spet služba, to se bo težko navaditi, ampak v bistvu tudi doma nama je lepo, predvsem zdaj, ko sva si zrihtala zimski vrt, tako da tudi zima lahko pride. Me je kar zgrozilo, ko si omenila besedo služba.